Približno 100 let potem, ko je živalska vrsta na Švedskem povsem izginila, se v tamkajšnje reke vrača atlantski jeseter. Gre za ribo, ki velja za ogroženo in je v številnih habitatih celo izumrla, predvsem zaradi prekomernega ribolova in slabše kakovosti vode. Vračanje jesetrov v divjino je projekt, o katerem je eden od pobudnikov projekta začel razmišljati, ko je bil še otrok. Vse skupaj se je začelo že zelo dolgo nazaj. Ko sem bil star okoli 11 let, sem na reki lovil ribe. Srečal sem starejšega moškega, ki mi je povedal, da je na tej lokaciji v mladosti ulovil jesetra. Za Božič sem dobil knjigo o ribah, zato sem vedel, kaj je jeseter. Pomislil sem, o, jeseter, to je fantastično. Biologi so združili moči, da bi v švedsko divjino ponovno naselili 100 mladih jesetrov. Gre za ribe, ki so bile iz ribogojnice v Nemčiji izpuščene v reko Žota Elf, severno od Göteborga. Sebi čutim upanje, saj je to, kar smo tukaj dosegli, res nekaj dobrega. To je dober začetek. 100 rib še ne ustvari populacije, vendar bomo z nadaljnjim delom ustvarili močno populacijo in nadaljevali z obnavljanjem reke in obalnega območja zunaj nje. Da bi imeli boljšo predstavo o tem, kako izpuščene ribe živijo in kako se premikajo, si biologi pomagajo tudi s posebnimi napravami za sledenje. Tovrstni sprejemniki so uporabili v vseh delih Evrope. Uporabljamo jih v evropskih vodah in tudi v tujini na večjih razdaljah. To pomeni, da so vsi povezani v eno in isto mrežje za sledenje, kar pomeni, da mi bo evropsko mrežje za sledenje poročalo, če bodo moje ribe odšle na Portugalsko, v Španijo, Francijo ali Združeno kraljestvo. Videla bom, ko bo moja riba, ki je bila izpuščena junija 2024, dosegla Italijo. Največji atlantski jesetri lahko v dolžino dosežejo več kot 4 metre in tehtajo več kot 350 kilogramov. Strokovnjaki so glede preživetja rib, ki so bile izpuščene na Švedskem, optimistični, saj se je kakovost vode v preteklih desetletjih izboljšala.